Dober dan in lepo pozdravljeni tudi danes. Tokrat pa bomo govorili o sočutnem starševstvu, ki mu pravijo tudi povezovalno, pozitivno, rahločutno starševstvo. In z nami je naša gostja Janja Urbančič, ki sicer tudi poučuje tehnike in pa pristope. Dober dan. Dobar dan. Tudi vi ste mamice, ne? Tudi. Dveh otrok in dobro veste tudi iz prakse, ne? Da prihajajo problemi in kako se jih lotiti, ne? Ja, se učim. Sicer pa, kako to, v bistvu, da ste prišli miselno do tega, da torej ločite vzgojo, ki so jo morda imeli vaši starši in do tega, ko pri sočutnem starševstvu dejansko pač se poskušate uživeti v otroka, ne, v njegova čustva? Ja, v bistvu je bil to en kar predvsej tak nekak trd dogodek, ki se je zgodil v naši družini, sicer, ker je bila hčerka stara 3 leta, yeah. Sem jo poskušala zvečer spraviti v banjo, nikakor ni šlo. In na koncu sem zgubila živce. Tako kot pač veliko staršev vsakodnevno to doživljamo. In se je zgodilo, da sem hčerko udarila. In v tistem trenutku sem v njenih očeh zagledala en grozen strah. In sem se srečala v bistvu v tistem trenutku sama sabo. Zaradi, ker sem videla tisto mehno punčko, ki stoji pred mano. In sem ugotovila, da sem v zelo podobnem položaju bila sama zelo velikrat, takrat, ko sem bila tudi jaz sama otrok. In ugotovila, da ne želim na ta način več vzgajati. In od takrat naprej sem srečala ogromno enih ljudi, ogromno prebrala enih knjig, se udeležila veliko tečajev in vso to znanje počasi skozi leta prenašala iz teorije v prakso in ugotavljala, kaj nekak, kako se lahko povezujem s svojim otrokom. No, ker dejansko v bistvu kazen pusti v otroku strah, ne, je v bistvu efektiven, ampak, ne, dela z drugimi besedami, pač ne razmišlja z lastno glavo, ampak dela po naše, ne. Ja, velikrat je tako, da v bistvu otrok uboga. Ja. Ko ga kaznujemo uboga, zaradi tega, ker se velikrat boji izgubo starševske ljubezni. In to je eden najhujših strahov, ki jih otrok lahko doživi v bistvu. In se bo odrekel samemu sebi, svoji integriteti, zato v zameno za starševsko ljubezen. Mi pa ne želimo vzgojiti poslušne otroke, ki bodo poslušali samo zaradi tega, ker jih je strah, ali pa ker bodo pričakovali neko nagrado. Mi želimo vzgojiti otroke, ki bodo sledili našemu vodstvu in bodo čutili, da je to, kar želimo od njih v redu, tako za njih, za druge in za nas. Kaj pa bi v tem primeru zdaj naredili oziroma naredite, če ste omenili že uvodoma problem z odhodom v banjo? Takrat ste odreagirali tako, zdaj pa, če ste lahko kar konkretni, ne? Kako pa zdaj odreagirate? Ja, v bistvu velikrat ugotovim, da je problem v tem, da nisem povezana s svojim otrokom v tistem trenutku in sem v nekem svojem svetu, mogoče svojim mislimi nekje drugi, že razmišljam, kaj bom kuhala za večerjo, kako bomo šli spati, kako bom imela čas zase in enostavno nisem v tistem trenutku in otrok mi zelo velikrat da s svojim vedenjem vedeti in svojim obnašanjem me vleče nazaj v ta odnos, me vleče v trenutek tukaj in zdaj. Tako da sem ugotovila, da je eden najboljših stvari, kako zagotoviti in kako spodbuditi sodelovanje pri otroku ta, da se povežemo z njim, najprej, da gremo mi najprej v otrokov svet, da se malo igramo z njim, minutko, dve, povežemo se z njim in napovemo prej odhod v, recimo v banjo. Obrnemo veliko stvari lahko na igro, še posebej bolj, ko so mehni otroci, bolj odreagirajo na to, da smo, da uporabljamo humor, da uporabljamo igro. Igra, vemo, da je otrokov glavni element učenja, skozi igro se učijo, skozi igro lažje sodelujejo, tako da zdaj veliko stvari speljamo na tak način. Povem tudi svoje pričakovanja, prej že ne povem stvari, tako da gre zdaj veliko, veliko lažje. Torej, to ne pomeni, da vi ne postavljate mej, da ne kaznujete, ne? Ne pomeni, da kaznujem.
pomeni pa, da postavlja meje, to pa absolutno pomeni. Ja. Velik staršev recimo se boji, da je sočutno starševstvo, starševstvo brez meja, se pravi permisivno starševstvo, kar torej, to ni to, ne? To ni, čeprav še posebej avtoritarni starši oziroma tisti, ki so bili in smo bili vzgajani bolj na trdo, ja. Se pravi s kaznimi, tudi z nagradami, z, recimo tudi smo jih dobili porit in tako naprej, smo imeli zelo stroge meje. Tisti starši ponovat prenašamo ta vzorc naprej, tako da gremo velikrat v to smer. Kar si se naučil, ne? Tako, ponovadi je to tako in naši starši so to delali popolnoma v dobri veri in z ljubeznijo in tako, ko so velikrat vzgajali to drugi starši. In potem se tukaj pojavi vprašanje, ja kaj pa je zdaj z nami narobe, da bi morali spreminjati? Tehnike pristopa do otroka, ne? Ja, velikrat pravijo ljudje, da se z mano ni nič narobe, pa sem še zmeri sem okej. Okay. Sama pa velikrat pravim, da v bistvu to ni res. Pa si res okej, okay, ne? Pa smo res okej. Okay. Stopnja samomora je velika. Ločitve, bolezni, psihične bolezni, duševne bolezni, ne vem, ogromno enih tudi ogromno tudi depresij, seveda, normalno, komunikacijskih šumov, konfliktov, vse to je pač finančne težave, vse to izvira velikrat iz našega otroštva in iz tega, kako so z nami ravnali naši starši. Torej, kaj vi poučujete dejansko, da sploh v bistvu z gledalci spoznamo, kaj je konkretno sočutno starševstvo kot takšno? Na čem temelji? Ja, temelji v bistvu nagrajenju odnosa. Odnosa. Se pravi, velikrat včasih nekoga slišite, da reče, če boste z otrokom uspeli obdržati odnos do pubertete, potem ste v bistvu naredili ogromno. In tako nekako jaz poskušam razložiti recimo staršem, kaj to pomeni odnos. Odnos pomeni to, da nekako skozi iščemo stik najprej samim sabo, velikrat svojim notranjim otrokom in takrat, ko v bistvu začutimo, kaj v bistvu bi v taki situaciji lahko potreboval naš notranji otrok in takrat, ko poslušamo otroka svojega, kaj v bistvu v resnici potrebuje, ker za vsakim vedenjem se nekako skriva neka nezadovoljena otrokova osnovna potreba, ne želja in ne neka kaprica, ampak neka potreba po ljubljenosti, po varnosti, po sprejetosti, takrat lahko nekako v bistvu zgradimo neko ravnovesje med tem, kaj jaz potrebujem kot starš in med tem, kaj si jaz želim kot starš in med tem, kaj otrok potrebuje in kaj si želi. Sliši se seveda tako res čisto enostavno, ne? Ampak če gremo pa že samo v konkretne primere, pa vidimo, da ni tako. Ne? Že pri majhnih otročkih, ne vem, vtikanje prsto v tičnico, izsiljevanje pa pač z jokom. Ne? Če gremo najprej samo k majhnim otročkom, kako bi vi odreagirali v tem primeru? Recimo, velikrat je tako, da mehne otroke, moramo vzgajati velikrat ne samo z besedo, ampak tudi s fizičnim dotikom. Se pravi, ne sicer s tepežem, absolutno ne, ampak velikrat, da ga primemo in da ga odnesemo, da primemo roko takrat, ko hoče udariti, da primemo nogo takrat, ko hoče brcant. Primemo roko, ko vidimo, da ima igračko v roki in da jo bo zalučil v, recimo, v televizijo ali pa v svojega braca. Se pravi, velikrat moramo biti prisotni, velikrat moramo biti prisotni zato, da lahko hitro odreagiramo. Tako da, kaj pa rečete ob tem? Ob tem recimo lahko rečemo, ne dovolim, da mečeš igrače. Ali pa, on še vseeno vrže. Dobro, v redu. Takšne starše imam najrajši, zaradi tega, ker zadnjič sem imela na enem predavanju starše, ki so vrtali in prišli do odgovora in mi je to zelo všeč, zaradi tega, ker tudi sama sem takšna. Ja. Ker sama ne bi mogla priti do tega, če ne bi vrtala in se sprašvala vseh teh stvari. Ja. Kaj lahko naredimo v bistvu takrat? Takrat mečkanemu otroku je treba ogromno krat stvari povedati znova in znova. Zaradi tega, ker njegove možganske kapacitete sploh niso še toliko, on dejansko nima možganskih kapacitet, da bi lahko dojel posledico, vzrok in posledico. Se pravi, otrok lahko tika prste znova in znova v vtičnico in mi mu moramo vedno znova in znova povedati, da se to ne dela in ga vsakič znova odnes stran in mu povedati, zakaj tega ne dovolimo. In dati zaščito.
Velikrat je rešitev tudi ta, če se to dogaja redno. Nekateri otroci so zelo ustrajni, ja, res je, ja. Kar jim bo verjetno sicer v življenju zelo prav prišlo. Takim staršem je pa zelo težko tazga otroka vzgajati. Tako da. Prej sem omenila in si je zapisali izsiljevanje. Kaj mu v tem tako. Primeru manjka? Prej ste govorili. Kaj v tem primeru manjka? Veliko stvari mu lahko manjka. Recimo, vedno je tukaj neka nezadovoljena potreba. Ponovadi izseljevanje bi jaz v bistvu rekla, da nekako redko kdaj otroci izseljujejo, razen če jih starši nekako ne naučimo tega. Se pravi, otrok si v trgovini želi igračke in mimo zaradi tega, ker nas je strah ali ker nas je sram ali česarkoli, se pravi, ne prenesemo teh pogledov drugih ljudi okrog sebe, hočemo čim prej to ugoditi otroku in potem se otrok v bistvu nauči, da če bo pa on izsiljeval svojim jokom oziroma če se bo jokal, da bo v bistvu tudi dobil nekaj zaradi tega. Če pa mi ustrajamo pri svojem, če mi otroka v bistvu takrat v tistem trenutku razumemo, da si nekaj želi, ker naše želje in otrokove želje so lahko popolnoma legitimne in z njimi ni nič narobe. Tako da lahko mu tle rečemo otroku, jaz vem, da si ti zdaj želiš to igračko, ampak sem se odločila, da je ne bom kupila. Ker jih imaš dovolj doma. Ker jih imaš dovolj, ali pa zaradi tega, ker jaz zdaj v tem trenutku tega ne želim, ali pa zaradi tega, ker v tem trenutku nimamo več dovolj denarja in tako naprej. Kaj pa narediti potem, ko so ti otročke mehni problemi, ne, najstniki in naprimer imajo tablični računalnik, starš pa če reče dovolj, a on še kar ne, celo zelo putne zvrati. Kaj narediti potem v takšnih primerih? To so potem še druge stvari, ne, ki pridejo zraven. Ja, velikrat je tako, da pri najstnikih ne moramo nekako uporabljati podobnih ali pa istih, velikrat nekako istih strategij, kot pri mehnih otrocih, zaradi tega, ker najstniki imajo že veliko razmišljajo o svojo glavo, veliko je odvisen od tega, kako smo jih vzgajali do takrat. Ja. Veliko je odvisno od tega, kakšen odnos imamo z njimi. In smo spet pri odnosu. Seveda, vedno se vračamo nazaj v odnos. Če je odnos škripa, potem bomo veliko težje postavljali meje, veliko težje bomo vodje svojemu otroku, zaradi tega, ker otrok v bistvu ne upošteva meje, ki smo jo mi postavili, otrok upošteva človeka, ki je to mejo postavil. To je en zelo pomemben podatek. Se pravi, da moramo mi graditi svojo osebno integriteto in iskati neko svoje osebno vodstvo, s katerim lahko vodimo svojega otroka. Kaj bi kakšne tako, da, pa so razlike v bistvu potem v različnih fazah razvoja pri starševstvu kot takšnem? Naprimer, zdaj smo pri najstniku, ne, za tablico, ki je ne da iz rok, dejansko tudi zelo putne zvrati, še kaj grdega nazaj reče. Verjetno ne boš glih jaz mislim, jaz mislim, da je tukaj zelo pomemben pogovor. Ampak pogovor ne v smislu dajanja na svetov, moraliziranja, kritiziranja in tako naprej, zaradi ker posebej najstniki so gluhi za take stvari. Saj jaz vem, da recimo takrat, ko je moja mama, na tak način pristopala, da v bistvu je šlo čez eno uho noter, čez drugo ven. Ugotavljam pa zdaj že tudi pri svojih hčerki, da takrat, ko pa se v resnici zanimam za njo, ko v resnici želim zvedeti, kaj se dogaja v njej, zaradi česa se na tak način obnaša, ko jo resnično vidim, ko jo resnično slišam in v tem pogovoru, v tem dialogu, ki ni monolog, in v tem dialogu, ko jo resnično poslušam in slišam, takrat se mi začne odpirati in takrat lahko gradiva tisto odnos, o katerem govorim že dolgo časa. Kako pa je potem tukaj izpostavljanje meja kot takšnim? Dejali ste mi, da je to zelo pomembna tema, ki bi jo radi tudi izpostavili našim gledalcem. Postavljanje meja je v vsakem obdobju otrokovega življenja zelo pomembno. Pomembno je tudi v vseh drugih odnosih, ne samo v odnosu otrok-starš. Klasično postavljanje meja temelji na tem, da postavljamo meje otroku. Meje v sočutnem starševstvu postavljamo osebno. Osebno, z osebno govorico, spoštljivo in sočutno. To pomeni,
To pomeni, da uporabljamo osebno govorico, to pomeni nočem, hočem, želim si, ne odgovarjam mi, nočem, da se obnašaš do mene na tak način. V bistvu zaradi tega, ker s tem, ko govorimo o sebi in nekako omejimo sebe, postavljamo neko svojo osebno integriteto in postavljamo omejitve sebi. Torej, naučiti se tudi reči ne. Seveda, absolutno se naučiti reči ne, zaradi tega, ker to nam ne paše. Mogoče ima babica drugačne meje, mogoče babica dovoli druge stvari, kot recimo jih dovolim jaz in je to popolnoma ok, zaradi tega, ker imamo različni ljudje, imamo različne meje in moja meja je takšna. Moja meja je mogoče drugačna tudi takrat, ko me boli glava recimo. Moja meja je drugačna takrat, ko imam slab dan v službi, ko se ne počutim dobro, ko se sprejem s partnerjem in če sem iskrena do sebe in recimo zamijim sebe in povem otroku, nočem, da skačeš v tem trenutku in si glasen, zaradi tega, ker me boli glava, je to nekaj popolnoma drugega, kot če otroku rečemo, ne skačemo po stanovanju, recimo. Pa še ga. Lahko se tudi poslužimo takih stvari in vse, kar bo otrok občutil, bo občutil veliko sramu, veliko strahu. Če ga udarimo, ne? Tako, da ga ne razumemo, da ga ne slišimo, da ga ne vidimo in to so v bistvu res tiste otrokove osnovne potrebe, ki jih moramo zadovoljiti. To, kar ste omenili, ne? Tukaj je bil zapis preko spleta, ne? Pogledala sem namreč vaše komentarje oziroma komentarje ljudi, ki imajo probleme in bi mogoče radi slišali otroka, ne? Še vedno ne razumem, kakšen naj bo moj odziv, torej kot starša, na nespoštovanje zastavljenih meja, ko preprosto ne uboga, pa če na 100 lepih načinov rečeš in tudi obrazložiš, zakaj ne. Kaj narediti pol v takšnih primerih? Ti mu že poveš, zakaj stvari ne in kaj nam ne paše, ampak ono straja pri svojem. Dobro, velikrat je, spet se vračam nazaj v odnos. Ja? Takrat, ko otrok ne upošteva meja, je zelo velikrat razlog v tem, da otrok ne čuti, da imamo dober stik z njim. Se pravi, da se vračamo spet nazaj v odnos. Recimo, mi otrokom rečemo petkrat, da naj pospravi igrače, on nas ne upošteva. Velikrat jaz v takih primerih, recimo doma, pri svojem sinu, pridem do njega, počepnem k njemu, ga pogledam v oči in pridobim njegovo pozornost in mu potem ga vprašam, recimo, če me je slišal, kaj sem ga vprašala oziroma kaj sem mu povedala. In velikrat mi reče, da me ni slišal, zaradi tega, ker je popolnoma zatopljen v svojo igro. In je to tudi lahko eden od vzrokov, da nas ne sliši otrok. Drugi razlog je ta, da me sliši, pa me ne čuti, da sem v resnici tam, ampak sem z mislimi nekje druge, se pravi, spet nisem tukaj in zdaj v tem trenutku prisotna. Otroci zelo čutijo našo prisotnost ali pa ne čutijo naše prisotnosti in točno vejo, da velikrat z iskanjem pozornosti ali pa z ignoriranjem nas bodo privlekli nazaj v ta odnos. Se pravi, ko počepnem k njemu in ga vprašam in mi odgovori ja, rekla si mi naj pospravim igrače, mu potem jaz nazaj odgovorim, no pa posprava jih skupaj ali pa kdaj boš to naredil, damo otroku izbiro, ali boš, se boš še 2 minute igral ali boš po 2 minutah pospravil igrače. Ali boš najprej pospravil igrače, pa se greš potem stuširati, ali se greš zdaj tuširati, pa boš potem pospravil igrače. A jih posprava skupaj ali jih boš pospravil sam. Velikrat izbira, da otroku nek občutek, da ima kontrolo nad svojim življenjem. Da ni samo neka lutka v naših rokah, ki izpolnjuje naše ukaze, ampak dejansko, da ima v svojem življenju izbiro, pa tudi, če je to samo prej, potem črno-belo ali pa čez 5 minut ali pa zdaj takoj. Ali je to kaj povezano potem s čustveno inteligenco starša in krepitvijo tega pri otroku? Na kakšen način? Čustvena inteligenca kot takšna, zato tega, da razume v bistvu potrebe tudi otroka. To pomeni pač, da gre torej na občutke. Kako je s tem, ne? Velikrat je sočutno starševstvo je zelo povezano s čustveno inteligenco, z izražanjem čustev otroka, da mu dovolimo jokati, da mu dovolimo se jeziti, da mu dovolimo izražati razočaranje, tudi jezo,
Velikrat tudi veselja, včasih ne moremo sprejeti kot takšnega. Tako da poskušamo nekako vsa čustva dovoljevati, seveda na takšen način, da otrok ne škoduje nikomor. Se pravi, ko sem jezen, sem lahko jezen, seveda. Lahko cepetam, lahko kričim, v blazino, lahko tolčem v blazino, mogoče v kavč. Ne smem pa metati igrač, ne smem druge tepst, ne smem pljuvati. Omenili ste tale jok, ne, če se lahko samo ostavim. Pomeni, da vi ne bi rekli svojemu fantku, zdaj pa ne joči, ker se to za fante ne spodobi, ampak bi rekli, kar izrazi čustva, če te kaj jezi. Seveda, vedno mu rečem, razumem te, da si nekaj želiš in razumem, da si zdaj žalosten, lahko jokaš. Kar pa še ne pomeni, da bo tisto stvar, zaradi katere joka, tudi dobil. Tako da smo, to pomeni tudi sočutno postavljanje meja, da smo sočutni in hkrati še vedno odločni in ljubeči zraven. Kar se tiče joka zaradi žalosti, je velikrat tako, da so bili naši starši še vedno vzgajani v tem, da pač ne smemo jokati. Posebej fantje so imeli zelo velik prepoved na žalost, punčke malo manj. Punčke smo imele prepoved na jezo, tako da imamo, ne spodobi. Da se ne spodobi, da smo jezne, tako da imamo velikrat ženske težave s svojo jezo. Jeza pa je neka vitalna energija, ki je velikrat potrebna za to, da lahko sploh postavljamo meje. In imamo velikrat ženske v življenju težave s tem, postavljanje meja ravno zaradi tega, ker nam niso dovolili, da se jezimo, da se postavimo zase in da rečemo ne. Pravite, da v bistvu gre tukaj za več konceptov sicer, kar se tiče same vzgoje in da urejete ledino, da čez čas bo v bistvu to že normalen pristop tudi zdajšnjih otročkov, ko bodo starši. Ja, jaz verjamem in upam v to. Je tako, da so včasih so vzgajali precej avtoritarno, se pravi, veliko je bilo nekega nasilja, posebej v časih naših staršev in dedkov in tako naprej. Veliko je bilo togih meja, grobo postavljenih, nespoštljivo postavljenih in potem smo pred enimi 10-15 leti šli v drugo skrajnost, kjer smo pa postali kot družba veliko preveč permisivni, veliko preveč dopuščajoči, veliko preveč popuščajoči in smo šli v drugo skrajnost. Ne ena, ne druga skrajnost nista v redu. Zdaj pa nekako starši odkrivamo, da se ne želimo vrniti iz permisivnosti nazaj v avtoritarnost, ker ne eno, ne drugo nista odgovora, ampak želimo iskati neko srednjo pot, včasih tudi neko popolnoma drugo pot. Zato smo v bistvu mi tisti, ki nekako smo prve generacije staršev, ki se to sploh učimo delati. V redu, kakšna pa je potem razlika permisivne pa sočutnega starševstva, če ste ga omenili? Ja, permisivno starševstvo velikrat ima preohlapne meje, velikrat popušča, dopušča. Recimo pri avtoritarnem starševstvu se otrok velikrat boji starša, pri permisivnem starševstvu je velikrat ravno obratno. Se starš boji otroka, boji se postavljati meje, zaradi tega, ker se boji, da ga ne bo imel otrok rad, ker se boji, da bo, da bo prišel v konflikt. Starši se recimo bojijo konfliktov s svojimi otroci, ki so normalen del življenja, ker konflikti so normalen del življenja in skozi njih rastemo. Tako da razlika je ta, da pri sočutnem starševstvu meje absolutno so, ampak so spoštljivo in sočutno in osebno postavljene, pri permisivnem pa velikrat to zmanjka. V redu, kaj pa je potem s tem kaznovanjem? Kako se pri sočutnem starševstvu kaznuje? Kako se postavlja meje, ste povedali. Kaj pa je potem s kaznovanjem? So uvede, ne vem, tabla? Sproti delate stvari. Imeli smo namreč tukaj tudi gospo Mrgole, ki je skupaj z možem napisala to knjigo Izštekani najstniki in starši, ki štekajo. Tako da, kako je tukaj potem samim kaznovanjem konkretno? Lahko kakšen primer izpostavite? Ja, jaz moram reči, da svojih otrok nisem kaznovala že nekaj let. To je velikim staršem nedoumljivo. Mi sicer uide še kdaj kakšna grožnja s kaznijo, zaradi tega, ker sem takrat v slabi koži, imam slab dan,
Me kaj skrbi, imam v službi kakšne stvari, se s partnerjem spreva in tako naprej. In takrat sem v slabi koži in takrat pridejo na dan tisti naši stari vzorci. Ja. Drugač pa, ja, trudimo se nekako v sočutno starševstvo, da kaznovanja ni. Glavna stvar, ki jo pa lahko naredimo na mesto kaznovanja, so absolutno in na prvem mestu postavljene jasne meje. Jasne, spoštljive in osebne meje, o katerih govoriva že ves čas. Če ne bo pospravil tistih igrač, ki ste jih prej omenili. Ja. Torej, kazni ne bo, ampak če pa še kar ne bo pospravil, če vas ne bo slišal, se boste tako dolgo trudili ali boste pa rekli, ne vem, boš pa zakazan, ne boš gledal televizije ali pa risank. Ni ne, tega. Absolutno, absolutno ni, nimajo risanke veze z igračami, no, recimo. Jaz velikrat rečem in ustrajam pri tem, hočem, da so igrače pospravljene, zaradi tega, ker ne morem dihati, ker sem nepotrpežljiva ratam, če je vse razmetano. Boli me takrat, ko stopam na igrače in zato želim, da jih pospraviš. Če jih noče pospraviti, vzpostavim stik. Lahko se nekako igramo kakšno igro da, in mu pomagam pospravljati ali pa mečemo kocke v koš in se igramo košarko. Nekako skozi igro, skozi neko zabavo, velikrat si otroci sami naredijo zabava. Velikrat želijo, da jim mi pomagamo zaradi tega, ker ponovno iščejo stik, ponovno nas vabijo s tem v odnos, ne da sami ne bi zmogli ali pa znali. Ampak nas tako vabijo nazaj v odnos. Skrajna stvar je, da jih umaknem na stran in počakam, da otrok pride z neko svojo željo do mene in mi reče, mami, a lahko grem, ne vem, za 20 minut na računalnik. In jaz rečem, seveda, če to v resnici mislim, zaradi tega, ker avtentičnost je... Se čuti. Se čuti in je v bistvu ena glavna sestavina to sočutnega starševstva, ker starši moramo biti avtentični. Se pravi pristni ljudje iz mesa in krvi. Potem rečem otroku, seveda greš lahko na računalnik komod, samo prej pa še želim, da pospraviš tiste igrače. In v 99% primerov na tak način moja dva otroka pospravita igrače brez problema. Zdaj sta se pa že toliko navadila, da tudi sama dva, kadar vidita in čutite, da imate neko željo, po nekih ugodnostih, sama dva pospravta stvari, še preden jaz karkoli sploh rečem. Ker se je nama oddaja iztekla, imam samo še tole vprašanje. Marsikdo bo rekel, ja, življenje pa ni igra in tudi v službah ne bodo lepo ravnali z njimi in se bo slejko prej soočil tudi s krivicami, z drugačnim pristopom. Kako jih pripravljate na to? Absolutno je res. Jaz v bistvu nočem otroke prikrajšati tega resničnega življenja. Jaz mislim, da je ena pomembnih stvari ta, da otroku ob takih trenutkih stojimo ob strani. Druga stvar je ta, da je nekako sploh v zgodnem otroštvu igra je učenje. Mi odrasli pozabljamo, da smo se skozi igro ogromno naučili in da vse, kar mi počnemo v prvih letih življenja, je igra. In še tretja stvar, ko jo lahko rečem, staršem, ki so v dvomih glede tega, da bi otroke vzgajali na tak način skozi igro, skozi humor in tako naprej, je to, da v prvih letih našega življenja se v bistvu krepijo povezave in vzpostavljajo prepričanje o tem, kaj je življenje. Naše življenje, če smo si ga zastavili oziroma če so nam starši ga približali, da je lahko, da je prijetno, da je sproščeno, ga bomo veliko lažje tudi v odrasli dobi na tak način živeli naprej. Če bomo pa imeli prepričanje, da je življenje težko, da je življenje neprijetno, da se moramo truditi, da so krivice, vse posod, kamorkoli pogledamo, potem bomo pa to nit vlekli čez celo življenje in nekako živeli vse tiste vzorce, ki smo jih dobili v otroštvu. Hvala, ker ste nam v bistvu predstavili, kaj sočutno starševstvo je. Je še kup vprašanj, verjamem, da tudi vas, drage gledalke in gledalci, ampak pol ure ne je včasih res premalo, morda pa še kdaj odpremo telefonske linije za vas in za vaše probleme. Zdaj pa vam seveda odpiramo telefonske linije za drugi del oddaje, pa poglejmo, kaj bo predstavila in povedala naša svetovalka, torej v drugem delu. Pa lep pozdrav.
Lepo, lepo pozdravljeni še z moje strani. Pa je ponedeljek, smo prikorakali v 47. teden. Moje ime je Lili, skupaj bomo naredili pregled tega tedna. Če vas zanima, kaj prinaša vam, korajž na telefone v roke, 0906363 številka studija, morda vas zanima tudi že, kaj vam prinaša mesec december. In vse bolj pogosto vprašanje je seveda, kaj nam prinaša leto 2017. Pa če se morda na začetku kar resnično dotaknemo naslednjega leta, prinaša nam novo energijo, svežo energijo, napredek, dinamično energijo. Ne bomo si imeli časa spočiti, sploh ne. Je pa res, da nas ne bo tako zelo intenzivno več vleklo nazaj v pretek. Torej, vsak le pomete pred svojim pragom bi bilo tako najbolj splošno navodilo za vse nas, čim bolj zapreti vrata s preteklostjo in v tem tednu nas bo življenje spraševalo, če se si želimo graditi. In če se štejemo 47 skupaj, vemo, da dobimo na koncu dvojko, s kom si želimo življenje graditi. Ta štirka na začetku simbolizira varnost, stabilnost, dolgoročnost, dolgotrajnost, zato se bomo v tem času predvsem nekako osredotočili na tiste odnose, ki so ključnega pomena v našem življenju. Se pravi starši, partnerji, otroci, tisti ljudje, ki so z nami večino našega življenja, torej kakšni so ti temelji, kakšni so ti odnosi, kakšen odnos imamo mi do teh oseb in kakšen odnos imajo te osebe do nas. Namreč, ta sedmica po štirki pa simbolizira naše miselne vzorce, naš notranji dvogovor oziroma samogovor, kaj si mi povemo, ko smo jezni, ko smo razočarani sami nad seboj, ko se nam zdi, da smo ga pobiksali, da smo nekaj naredili narobe, katere besede uporabljamo. Vemo, da v veliki večini uporabljamo besede, katerih smo bili dejansko deležni v otroštvu. V mesecu juliju letos smo delali predvsem na obrambnih mehanizmih, na miselnih vzorcih, na vsem tem, kar se v naši glavici podi, ko razmišljamo in ko se pogovarjamo sami s seboj in nas pri temu omejuje. Torej, v tem tednu se učimo tudi razlikovanja med previdnostjo in med strahom. Eno je, da smo previdni, eno je, da smo skrbni, eno je, da ne pademo v nekaj popolnoma nepremišljeno, nekaj povsem drugega pa je, da si ne drznemo poskusiti za to, ker kar vnaprej domnevamo, da bo nekaj slabo. Torej, v tem tednu čim bolj opazovati, kdaj vas je strah, kdaj ste previdni, kdaj pa ste, no, po pravici povedano, črnogledi. V tem tednu bomo predvsem delali na odnosih, bomo predvsem delali na spremembi komuniciranja in v samem tem mesecu dvigujemo svojo vibracijo. Zelo pomembno je, da vemo, na katerem področju v življenju delamo na tej vibraciji. Mesec november je mojstrski mesec, torej če vas zanima, v katerem osebnem mesecu, kot rečemo numerologi ste, pokličite, bomo skupaj pogledali. Številka studija 0906363. Zato, da zračunam, v katerem obdobju ste in v kakšno obdobje v naslednjem letu greste, potrebujem samo rojstni datum. Torej, ure rojstva ne potrebujem. Če to mora biti zadržek, ura rojstva za izračun obdobja ni potrebna. Torej, zelo pomembno je, da vemo, na katerem področju v tem mesecu, kljub temu, da je samo še dober teden, delujemo in na katerih področjih se od nas pričakuje, da svojo vibracijo dvignemo. Zato, ker v karmičnem letu se zdi, da se preteklost ponavlja. Seveda se, zdi se, da jo podoživljamo, da nam trka na vrata, da ne da miru. Nič hudega. To pomeni, da bomo končno določena vrata zaprli. Torej, ko zaprete vrata, jih zaklenite in pejte stran. Ne hoditi nazaj gledati, to so zaklenjena, niso zaklenjena, se še ki vidi skozi kokalo, kaj se dogaja na drugi strani. Če ste zaprli vrata, jih zaprite. In v tem tednu je pomembno, da se povežete z drugimi. Glede na to, da smo v karmičnem letu, zelo, zelo veliko vprašanj dobivam tudi tistih oseb, kjer pa je v odnosu v letošnjem letu pričelo škripati. V veliki meri, skoraj v večini primerov, resnično gre samo za obdobje. Tisti, ki so ponovadi najbolj zaskrbljeni na koncu, ugotovimo, da se bodo energije tako januarja spremenile. Torej, če ste v odnosu, kjer stvari nihajo, kjer so zelo negotove, kjer imate počasi tudi vi pohon kufar, kot temu rečemo po domače, pokličite, bomo pogledali, ali ne mara resnično ne gre samo za neujemanje obdobja. V tem primeru mi boste povedali svoj rojstni datum in rojstni datum druge osebe, torej 0906363 številka studija, pa se bomo poglobili v obdobje obeh. Kot rečeno, tisti odnosi, ki naj bi se končali, so se načeloma zaključevali v mesecu septembru. In nekdo je že z nami. Dobar dan. Dobar dan. Mene pa zanima leto 2017. Krasno. Mene pa zanima vaš rojstni datum. Prav. 19.30. Aha. Naj kakšno področje posebej zanima?
Ali na splošno? Malo financ, na splošno mi poglede. Okay. Letošnje leto je za vas osebno leto 2. Se pravi, mesec december bo za vas mesec sprememb na področju odnosov. Dvojka simbolizira predvsem nas odnos do sebe. Opazujte se, predvsem zdajle v mesecu novembru, kdaj ste do sebe mogoče prestrogi, pa kdaj ste do sebe, ko gledam vaš rojstni datum, nekoliko mačehovski. V katerih odnosih prvo poskrbite, vedno prvo poskrbite za drugo osebo. Zdaj, ko govorimo o majhnih otrocih, je to normalno, ko govorimo o odraslih osebah, je pa fajn, da v življenju zbalansiramo. Tudi vi ste pomembni. Se pravi, to je mesec november. V mesecu decembru se bodo pa določili situacije, kjer se znotraj odnosov, pa naj gre za prijateljski, partnerski, za odnos v službi, za odnos s šefom, sosedo, katerikoli odnos, kjerkoli se mogoče čutite ujeti ali nemočni, se pravi, da ne morete vplivati na samo situacijo, odnos, na komunikacijo, predvsem v odnosu, se bo ta energija močno sprostila in se vam obetajo spremembe konkretno na področju komunikacije. To se lahko pač razvije tako, da boste rekla, ok, ne da se mi več, ta oseba je zelo negativna, vedno je nekaj narobe, pač v redu, jaz se na glavo postaviti več ne morem, sem se, pa je vedno narobe, lahko da bo tudi vas manj prizadelo, hočem s tem povedati, in se bo s tem energija sprostila in bo tudi ta oseba videla, da v bistvu ne more manipulirati, ker do koncu dneva gre za manipulacijo. Potem pa greste v naslednjem letu v osebno leto 3. To pa je obdobje notranjega otroka. Leto, v katerem se nas načeloma zelo drži sreča in glede na to, da je zadnja števila v vašem rojstnem datumu 3, je to tudi leto, v katerem se boste vi zelo dobro počutila, ker vam je ta energija poznana. Se pravi, zelo ustvarjalno leto, zelo domiselno leto, določene stvari, kjer bi se želela izraziti, pa naj gre ali za kuhanje, ali za kvačkanje, ali za kakršnokoli izvirnost. Tudi, če to pomeni, da si boste nesla novo rožo v službo, recimo v pisarno zraven računalnika ali kakorkoli, te stvari bodo veliko bolj v ospredju v naslednjem letu. In kot rečeno, notranji otrok. Tiste stvari, ki jih v letošnjem letu, ko govoriva o odnosu do sebe, zato ker se je okolica v otroštvu do vas obnašala na določen način, niste uspeli pozdraviti, te stvari se bodo v naslednjem letu ponovile. Se pravi, če bo karkoli bolečega v naslednjem letu, da prevedemo v malo bolj praktičen jezik, če je karkoli bolečega, da vas prizadane ali reakcija nekoga, beseda nekoga, pa da se vam zdi, da nekako je reakcija vaša premočna. Pejte v občutek in se vprašajte, kdaj v otroštvu ste se podobno počutili. Vse tiste stvari, a veste, otroka, ko pusti mamo v vrtcu, otrok ne razume, zakaj je v vrtcu, samo ve, da je tam pa, da mame ni. In kakorkoli mi odrastemo, pa to razumemo, kasneje tista ranica malo ostane. In tekom življenja se nam včasih določene stvari ravno zato ponovijo, da rane za nazaj zapremo. Tako da v tako leto greste, torej biti čim bolj skrbna do sebe, čim bolj ne postavljati sebe na drugo mesto, kot smo rekli že letos v novembru na temu začeti delati, biti čim bolj materinska do sebe na način, se pravi, vi bodite tista mama, da rečem, sama sebi v naslednjem letu, kot bi jo vi kot otrok potrebovali. Se pravi, če ste karkoli pogrešala strani staršev, določeno razumevanje, določene lastnosti, tako kot mi vsi, to ni kritika staršem, ampak vsi, ko odraščamo, si včasih malo drugače predstavljamo, da bi stvari mogle biti. Proskusi to energijo in ta pristop do sebe v naslednjem letu razvijati, ker ultimativna nagrada tega je, ko pozdravimo te ranice, pa bolečine, pa prve občutke izgube iz otroštva, je pa to, da se nam v veliki meri tudi sanje iz otroštva v tem obdobju izpolnijo. Tako da ena plat je to, da določene bolečine mogoče se bodo pojavile, druga plat je pa, da čim bolj se potruditi spomniti, kaj je bilo tisto, kar vas je v otroštvu zelo veselilo, radostilo in kaj od tega se lahko v naslednjem letu izpolnite, ker vas dejansko energija v temu podpira. Podpira vas v temu, da ste čim bolj ustvarjalna, čim bolj unikatna, čim bolj barvita, čim bolj razigrana. Izziv tega pa je, sploh glede, ko gledam tudi na vaš rojstni datum, ali boste to mnenje izrazila, ali boste v določenih situacijah še vedno zadržana. V temu letu so bile določene situacije take, kjer niste mogla priti do izraza znotraj odnosov. V naslednjem letu se pa od vas pričakuje, da ste dovolj, kako bi temu rekli, močna in ustrajna, da te stvari toliko časa ponavljate, da ste slišeni. Zdaj, glede na to, ko gledam vaš rojstni datum, 3 enke zaporedne imate, jaz bi rekla, da to energijo preboja definitivno imate. Se pa zaprašati, a to energijo preboja uporabljate za to, da sebe pozicionirate nekam ali za to, da branite druge. Glede na to, da pred in po tej devetki bi prej rekla, da ste nekdo, ki se postavi za tiste, ki so bolj šibki, tako, no, v naslednjem letu tudi za sebe.
Tudi za sebe. To ne pomeni, da se za druge ne boste ali pa da ste sebična, ampak preprosto pomeni, da si tudi vi zaslužite biti slišena, biti upoštevana, se izraziti tiste stvari, ki so vam pomembne. Potem boste šla pa itak 2.18 v štirko, ko se boste več kot dovolj časa lahko ukvarjala s tem, da boste drugim pomagala, tako da v naslednjem letu čim bolj se posvetiti tudi sebi. Tudi sebi. Aha. Kaj pa služba? Ko govoriva, predvsem v mesecu maju. Mesec maj bo za vas osebni mesec 8, ali bo to služba, ali bo pa to neka poslovna priložnost. Mogoče neko pogodbeno delo, avtorska pogodba, karkoli takega, kjer se lahko vi izražate, bo pa daleč najbolj ugoden mesec maj, tako da takrat pritisniti, poklicati, ponuditi, čim bolj barvito povedati, kaj lahko prinesete, čim bolj plastično v naslednjem letu naslikati, kaj tisto, kar vi prinesete delodajalcu, kar je pa znova lekcija za vas. Ko moramo nekoga drugega braniti ali pa ko se za nekoga drugega postavimo, nekako znamo, za sebe pa malo manj. Tako da vse to se pa že letos novembra začne. Ekole. Dobro. Dobro, super. Okay, hvala lepa za vaš klic in lep preostanek leta vam želim. Hvala lepa, nasvidenje. Takole, dragi moji, kot vidimo, v rojstnem datumu se marsikaj skriva, ko govorimo o obdobju ali ko govorimo o naših lastnostih, če tudi vas Fervac matra, 0906363 številka studija. Za hipec vas bom zapustila, pa za vse tiste, ki niste dovolj korajžni, si bomo pogledali, kako lahko svoje vprašanje postavite, kar preko SMS sporočila. Prisrčen pozdrav! Z vami sem astrologinja Teodora. Nova ljubezen! Ne veste, kako vama bo šlo? Sta že dolgo v vezi, pa nista prepričana, ali sta prava za skupaj. Tehnica in strelec. Kako dobro se ujemata? Preverite pri svetovalcih na 6116. Pošlite SMS Astro in vajeni horoskopski znameni na 6116. Dobili boste odgovore na vsa vaša vprašanja. Torej, dragi moji, ponedeljek je tu, 47. teden je z nami, prinaša nam zanimive izzive, zanimive lekcije in seveda tudi veliko dobrega. Če vas Fervac matra, kaj konkretno prinaša vam, pa niste dovolj korajžni, da bi poklicali v studio ali pa morebiti zaradi okolice ne morete, poprašajte naše svetovalce. Do konca oddaje vam bodo prva dva odgovora poslali brezplačno kot darilce, če boste dopisali ključno besedo teden 47. Torej, pred ali po vprašanjem dopišite ključno besedo, tako bodo naši samosvetovalci vedeli, da zdaj le spremljate oddajo. Prvo dva odgovora vam bodo poslali za to brezplačno, ampak samo do konca oddaje. Torej, ne odlašajte predolgo, tudi če vas zanima naslednje leto, tako kot gospod, ki je klicala, ali kaj posebno, specifičnega za vas, zelo skrivnostnega, zelo osebnega, boste napisali svoje vprašanje, dopisali to ključno besedo in ne glede na to, da ni konkretno vezano na tale teden, boste prva dva odgovora prejeli brezplačno. Ne pa pozabiti ključne besede napisati. Do konca oddaje bomo še ponovili za tiste, ki se nam bodo pridružili kasneje in izdalje niso slišali. Poprašajte pa lahko naše samosvetovalce karkoli, lahko jih poprašajte tudi, kakšna je prihodnost določenega odnosa, kaj se vam obeta, kaj prinaša naslednje leto vam, in kaj vas mogoče določeni izzivi v tem trenutku učijo? Jaz verjamem, da marsikdo ne bi poklical na televizijo in rekel, včeraj sva si zmetala vse krožnike v glavo, kaj to pomeni, bilo jih je točno 16. Torej, za vse taka vprašanja, ki ne sodijo v studio, izkoristite tele minute. Poprašajte naše samosvetovalce, prva dva odgovora dobite kot darilce, da vas malo pocrtljamo. Podivila bom pa še enkrat, smo v zelo intenzivnem obdobju, marsikateri odnos gre čez zelo težke preizkušnje in te težke preizkušnje načeloma sedaj ne nosijo zaključevanja. Tisti odnosi, ki naj bi se zaključili, to mislim, smo prej začeli, so se primarno zaključevali septembra. Za marsikateri ta odnos smo rekli, da bo šlo pravzaprav za preporod in da se bodo kasneje ti odnosi znova začeli. Ker pa še vedno smo v karmičnem letu in še vedno velja, da preteklosti naj bi zaprli vrata, preverite, ali je vaš odnos takšen, ki naj bi ostal v preteklosti in kako spremeniti stvari, da bo v prihodnosti drugače, če se boste odločili ta vrata znova odpreti. Torej, za odnose izjemno, izjemno močan čas. Tale teden smo rekli, bomo predvsem gledali svoj odnos do sebe, svojo komunikacijo, ki pa naj bo zato, ker je 47. teden, absolutno resnicoljubna. Pred nas se bodo postavljale situacije, kjer bo potrebno premagati strah, torej, če
A veste, včasih v življenju bi tako zelo radi nekomu nekaj povedali, pa nas je strah reakcije, pa se nam mogoče zdi, da smo prestrogi, da smo krivični, da to ni naša stvar, da ne smemo presojati. Pozanimajte se, kako je najbolj pravilno, najbolj ljubeče, najbolj strpno, da bi tej osebi vseeno povedali, kar vas stare, kar vas mori. Dobro namerno. Jaz verjamem, da vsak izmed nas je že kdaj izkusil, ko nam je nekdo dobro namerno rekel, ej, poslušaj, veš, tole ni čist najboljš, ne. Torej, bodimo tudi mi dovolj korajžni, da povemo svojo resnico, ampak da jo skomuniciramo na primeren način. Naši samosvetovalci vam pri tem lahko zelo pomagajo in vas zdaj že čakajo. Poveste lahko svoje rojstne podatke in rojstne podatke osebe, katere se morda bojite, če tudi je to vaš šef. Torej, pomagali vam bodo čez te prepreke, kako svojo izjavo oblikovati najbolj primerno glede na situacijo, predvsem, če vas je strah. 47. teden nam bo prinesel tudi te izzive in dober dan. Dober dan. Dober dan, gospa Lili, to je pa Mojca. Dober dan, gospa Mojca. Lepo bi vas prosila, če mi pogledate, kaj me čaka v letu 2017 v ljubezni in počutju. Seveda, rajsne z veseljem. Datum, uh-huh. Ja, rajsne dati je pa moj 1.7.39. Uh-huh. Pa še, če gre zdajle mehna škripa v tem mojem odnosu, obdobje, uh-huh. je pa uh-huh. datum 21.9.36. Ok. Takole bova rekli. Tale oseba je v osebnem letu 3. Če ste prej slišali, ko so se z gospod pogovarjali, to je obdobje notranjega otroka. Zdaj, jaz bom čisto rekla, kakor da mi dve na kavici sediva. Velika verjetnost je, da so bili trenutki, ko je bila ta oseba malo bolj čustveno neodgovorna, da ne rečem celo otročja. Ko govorimo o moškem spolu, običajno v tem času pridejo te stvari na plano. Vsi izmed nas na določenih področjih, določenimi izzivi se nekako spopadamo malo manj zrelo in kadarkoli smo v letu 3, se to zelo, zelo lahko pokaže. Ta oseba gre v drugem letu v štirko. Se pravi, vse te energije, kjer je bil mogoče pridih neresnosti, kjer se je mogoče delala tudi drama, ko gledam rojstni datum, glede na vrstni red številk bi rekla, da je velika verjetnost, da je zelo občutljiva ta oseba, se pravi, lahko naredi iz muhe slona, predvsem v letošnjem letu, recimo, da vi niste čisto slabega hotla, pa je potem iz tega cela grška tragikomedija postala. Ta energija... Mislim, da je zelo obremenjen z otroci, uh-huh. odraslimi, neporočenimi, to vem. Pa sploh tudi postavljanje meja tega, absolutno. Število 3 vedno simbolizira tako kot notranjega otroka, kot tudi dejansko naše otroke. Tudi ko govorimo o temu, ko ne načrtujemo nosečnosti, pa je nekako, da rečeva prav, a ne, se nam ne zalomi, ne, ampak je to tudi recimo leto 3, tako da, ja, tako bom rekla, če ne bo meje postavil znotraj letošnjega leta, predvsem v mesecu decembru, je velika verjetnost, da se bodo te izzivi vlekli naprej v malo težji obliki. V življenju je vedno tako, če stvari ne predelamo, vsaj približno, takrat, ko je za to čas, ta energija potem ne sodi več z nami. Ne? Se pravi, v naslednjem letu bo malo več trme z njegove strani. Zdaj pa, če se vrneva nazaj k otrokom. Mesec december je njegov osebni mesec 6, ki simbolizira ravno družino in simbolizira obdobje, ko se moramo postaviti za sebe, ko je prav, da postavimo mejo. Če so to zdaj odrasli otroci, je skrajni čas, da to naredi v decembru. Zdaj, vi ste pa v letu 8. Vi imate dejansko, se dejansko v letu, ko vi postavljate mejo in postavljate sebe na enakovreden položaj. Se pravi, ste v obdobju, ko boste rekli, dragi moj, zelo te imam rada, ne, ampak vse ima svoje meje. In namesto, da bi on, jaz sem zdaj tako rekla, namesto, da bi zdaj on rekel, super, saj moja draga ima to potrebno energijo, ki jaz nimam, se bom mal prišlepal, da tako rečem, a ne, mi bo mal to pomagal, je pa velika verjetnost, da se je malo zgubil v vseh teh občutkih. Kot dejansko, jaz bom tako rekla, v naslednjem letu greste vi v devetko. To pomeni, da na vseh področjih zdravite stvari, ki so se zdaj letos odprle. In letos se je predvsem odprlo, ko govorimo o poslu, je osemka zelo pomembna, o tem, kako organiziramo svoje življenje in tudi tekom tega leta običajno prestrukturiramo svoje življenje. Se pravi, vrednote in prioritete drugače postavljamo. Jaz tole, bolj ko gledam, bolj se mi zdi, bolj greste v smeri tega, da boste slej kot predvignile roke pa rekla, ok, jaz sem svoje naredila,
V naslednjem letu, v prvi polovici leta, sploh recimo mesec maj, je obdobje, ko se pa lahko zgodi, da boste vi razmišljala, da bi odnos zaključila, zato ker so to neke, da ne rečem drame, ampak situacije, ki niso vam namenjene, ki niso vaše in to je nekaj, kar po vsej verjetnosti bo v tem času toliko težje prenašati kot sicer. Zdaj, idealno bi bilo, a ne, ko gledam števile, on, ko gre decembra v to šest, bi bilo super, če bi uspel skomunicirati stvari s svojimi otroci in pri sebi postal to majo, ne, in razumeti, da pač otroci enkrat, ko so odrasli, ne, in da potem veljajo malo drugačna merila. Če tega ne bo zmogel, je velika verjetnost, da v naslednji leti se bo, v sedem letu se bo del te energije prenašal naprej na malo bolj neprijeten način kot do sedaj, vas bo pa to vse bolj motilo. Ok, kako je moje počutje drugo leto? Boljš. Greste v devetko, devetka simbolizira zdravljenje na vseh nivojih. Predvsem mesec, april je pomemben, pa ne, da bi bilo karkoli slabše, ampak karkoli je na fizičnem, da vas moti ali pa da se slabo počute, v mesecu, aprilu prav nameniti karkoli pač pomaga temu, ne vem, če vas zob boli, iti zobozdravniku, čim bolj se ukvarjati s tem, kar je v mesecu, aprilu. Noge v problemu. Na splošno prinaša devetka zdravljenje na vseh nivojih, tako da predvsem mesec april smo pa rekli fizični kot fizični, se prav do meseca aprila bi se mogel poznati že premik na bolje. Aha, ok, najlepša vam hvala. Tudi vam. Držim pesti, da bo decembra vse tako, kot mora biti. Hvala. Hvala, nesvide, nesrečna. Takole, dragi moji, če imate tudi vi kakšno vprašanje, 0906363 številka studija, kot vidimo z rojstnega datuma, lahko veliko izluščimo, tudi če v določenem odnosu stvari niso tako, kot bi si želeli, lahko pogledamo, ali gre za samo obdobje, ali dejansko gre za kakšne malo težje, malo bolj resne izzive, kot smo ravno kar slišali. Torej, 0906363, pred nami pa je 47. teden, glede na to, da je pred nami teden, ko bomo spreminjali svojo komunikacijo, svoj odnos do sebe, vemo, da je to včasih najtežje. Najtežje je sebe postaviti nekam poleg drugih ali pa na prvo mesto. Včasih je veliko lažje biti v ozadju. Tale teden nas bo zelo testiral na tem področju. Bomo v ozadju ali bomo končno spregovorili. In dober dan. Dober dan, Žana z vami. Dober dan, Žana. Malo za 2017. Seveda. Dobro. 27.3.85. Ok. Vi greste pa letos iz leta notranjega otroka. Kako zanimivo, že tretja klicateljka in tretji čudi notranji otrok. Se pravi, iz leta notranjega otroka, zdravljenja otroštva, zdravljenja notranjosti, svoje, bova rekle, kreativnosti, izražanje, vsega tega, kar smo do zdaj omenjali, greste v leto štiri. Zdaj, na kratko, vse ideje, ki bi jih letos dobila, tudi če se mogoče zdijo otročje ali pa neuresničljive ali pa da so bolj podobne sanjam pa neki iluziji, probati v naslednjem letu spraviti v načrce. Prav tudi, če se vam nekaj zdi čist preveč znanstveno fantastično, a viste kaj? V najslabšem primeru si boste pol ure časa vzela, pa se boste smejala zraven. Naslednje leto je štirka, se pravi, gradite stvari. Tiste stvari, katere boste pričenjali v naslednjem letu, bodo zadeve, ki bodo trajne. Glede na to, da gremo vsi v leto ena, ogromno novih priložnosti, kako bi te ideje uresničili bo. In ko govorimo o tem, kar se nam zdi nedosegljivo, kdo pa je to rekel? Ko gledamo za zgodovino nazaj, ne, če bi vsi največji izumitelji rekli, to je nemogoče, ja, no, jaz mislim, da ne elektrike, ne interneta, ni ničesar ne bi imeli. Tako da čim bolj iti v energijo seveda je možno, vas je pa za opozoriti, da rezultati ne bodo takojšni. Se pravi, vi boste idejo dobile verjetno letos, probati nek načrt, nek okvir, nek pedestal temu narediti v naslednjem letu, potem pa se bo nekje v 2 do 4 letih se bodo stvari resnično razvile in razbohotile v polni meri. Tako da naj se vam preveč ne mudi. Letošnje leto sva rekli notranje, imate tudi vi tako občutek, ne? Problem, pač... ker se mi mudi, meni se A ja, mudi. Ja, no, no, pa to definitivna lekcija v naslednjem letu ne bo šlo. Jaz ti bo rečem, včasih bi nam najbolj pasil za vse v življenju, tako kakor je s temi juhcami, ki jih lahko kupimo v trgovini, ka vrečko odpreš, pa zmešaš vrečo vodo, pa je ne gre, ne gre. Bo naslednje leto obdobje, tudi ko se boste soočali pa strahovi preteklosti. Se pravi, letos je bilo otroštvo, ne? Otroške rane, čustvenost, otroške sanje.
recimo, da to sva zdaj vse predelali, a ne, ko sva bile pridne leto, v naslednjem letu pa, če je kakršnikoli občutek strahu ali manj vrednosti, bo malo bolj prišel na plano. Zdaj, ko gledam vaše števila, ne bi toliko zelo rekla, da so strahovi, kot je možen občutek, da drugi bolj znajo kot vi. Tale 27, na katerega ste rojeni, vi imate zelo veliko idej, potem imate počasih občutek, aha, drugi imajo, ne vem, ali več šole, ali več izkušenj, ali bolj so močni, bolj so karkoli že. To probati preseči. Z nobenim vam ni treba se kosati, kdo zna boljš, kdo zna slabš. Glede na to, da ste rojena marca, meni to pove, da ste izjemno inovativna, izjemno domiselna in to je una iskrica v trenutku, ko se nam utrne neka ful dobra ideja, ki tudi marsikdo nima. Tako da čim bolj v naslednjem letu še vedno to energijo trojke tudi naprej izražati v tistih stvarih, ki se zdijo zelo resne. Se pravi, življenje bo se dojemala malo bolj resno v naslednjem letu in si pomagati s to trojko iz meseca marca. Sej ni tako hudo in kako zdaj lahko to jaz spremenim, da bo zame bolje. Ne glede na to, kaj bi drugi rekel, pa ne glede na to, da se vam mogoče zdi, da je kdo drug ali bolj primeren, ali bolj sposoben, ali karkoli. Vedno bodo ljudje v naši okolici, ki so bolj sposobni od nas in ljudje, ki so manj sposobni od nas. In če bomo samo to gledali, kdo bi lažji, kdo bi boljš, ne bomo nikamor prišli. Tako da v naslednjem letu iti čez ta občutek previdnosti, strahu, pač zavedanjem, da vi ste super in boste naredila po svoje in če komu kaj ni prav, ne pa tudi naredi po svoje. Ali kakšne področje posebej zanima? Mogoče odnos sama do sebe. Aha, bo zelo... Super, to me veseli to vprašanje. V mesecu februarju bodo situacije, v katerih se bo od vas pričakovalo, da ste vi do sebe ljubeča in da postavite mejo, predvsem v situacijah, kjer vas je to strah narest. Se pravi, lahko govoriva ali o šefu, ali o neki osebi, pred katero pač te rajš tiho kot ne, ker je lahko mogoče tudi agresivna ali pa maščevalna v svoji komunikaciji. Tako da to bo mesec februar bo tisti, v katerem je prav, da rečete ne, v katerem je prav, da se postavite zase, ker vas samo vesolje podpira. Ko govoriva pa o zdravljenju odnosa do sebe, govoriva pa o mesecu decembru. Letos, ko ste še vedno v letu notranjega otroka, v decembru ste v osebnem mesecu 6, se pravi, čim več zdravljenja prav notranjega otroka v tem času probati narediti. Kakršnakoli tehnika vam bo pač pri temu pomagala, je to zdaj rebirthing ali postavite družine, ali pa nič od tega, tisto, kar je pač vam blizu, za vse tiste stvari, kjer mogoče imate občutek, da ste nemočni, decembra pozdraviti pa bo. Tako, hvala lepa za vaš klic, gospa, in lepo ostanek leta vam želim. Enako, nasvidenje, srečno. Dragi moji, naša oddaja se bliža koncu, naj vas hitro spomnim. Do konca oddaje izkoristite še zadnje minutke za kakšno prav posebno vprašanje ali pa samo za firbec. 6116 je številka. Ključna beseda, ki vam danes prinese prva dva odgovora brezplačno, pa je teden 47. Prikorakali smo 47. teden, ki bo od nas zahteval, da smo resnicoljubni, da povemo svojo resnico, ne glede na to, ali bo sogovornik všeč ali ne, seveda na spoštljiv in korekten način. Izkoristimo ta čas tudi za učenje, tudi za raziskovanje, tudi za malo več počitka in za malo več povezovanja s tistimi ljudmi, ki so za nas dobri. Po koncu oddaje bom takole rekla, mi smo tisti, ki izbiramo ljudi okoli sebe in če osebe, ki jih imamo v življenju, do nas niso ljubeče, nas vedno znova kritizirajo, bomo rekli, tudi sabotirajo, mogoče celo žalijo, potem je naša izbira, da ostajamo s temi ljudmi. Povejte, kako se počutite vedno znova ob takih situacijah. Te ljudi absolutno objemite z ljubeznijo in svetlobo, kaj ti izhajajo svoje lastne stiske. Zagotovo jim ni dolg čas, ampak izhajajo iz neke svoje bolečine, za katero je tudi prav, da jo spoštujemo, potem pa spoštujte tudi sebe dovolj, da se zaščitite pred takimi ljudmi in da če je le možno, se odmaknete od te negativne energije. In se posvetite tistim ljudem, ki so pozitivni, ki so ljubeči, ki vas podpirajo in tiste, katere vi podpirate, kajti pred nami je teden, ki pravi, zgradimo dobro prihodnost skupaj, povezujmo se, delajmo skupaj, delajmo dobro skupaj. Naj temeljijo vse odločitve tega tedna predvsem na korektnosti, na integriteti in na tistem, za kar mi globoko v svoji duši vemo, da smo se rodili.
Dragi gledalci, hvala lepa za vašo družbo, za vašo pozornost. En resnično lep teden vam želim, še čisto malo pa bo novo leto. Izkoristimo še tele zadnje dneve karmičnega leta, da res pospucamo s tole našo karmo in s preteklostjo. Hvala za družbo, en lep dan vam želim, imejte se radi in pa.